Belina krhke sipine kosti. Do belega je spralo tlak deževje. Bel prodni kamen, bel kristal soli, a najbolj belo, neizbrisno bel je v navpični nočni uri brez svetlobe spomin na bele stene neke sobe. Slišali ste Eriko Vovk, kako je v oddaji Valovanje besed interpretirala svojo poezijo. Oddajo je pripravila Simona Kopinšek leta 2015, ko je pesnica prejela Glazerjevo nagrado, nagrado mesta Maribor za dosežke na področju kulture. Pesničine izjave in njeno interpretacijo poezije smo si izposodili tam, saj nagrajenki žal zdravje ne dopušča, da bi sama pripovedovala o sebi in svojem delu in o tem, kaj ji nagrada pomeni. Dodatno pa smo posneli nekatere sogovornike in sopotnike in morda najprej poslušamo avtorico, prevajalko, ustanoviteljico in vodjo festivala Prevodni pranger Urško Potočnik Črne. Torej, treba je povedati, da je Erika Vovk zelo, zelo nenavadno bitje. Ne bi se ustavljali pri tem, da je zelo posebna in krasna ženska, ampak človek predvsem, ki pusti vtis pri vsakomur, ki se ga dotakne, ki intrigira, ki je samo svoja, ki se ne zadovoljuje z leporečjem in ki reče bobu bob. Tako sva mi dve, ko sem jaz bila stara 31 let in je ona dobila Jenkovo nagrado, končno, delali dolg intervju za večer in sem jo tudi direktno vprašala, kaj si misli o tem, da ni prejela za prevod Fausta Sovretove nagrade. Je bila kar direktna pri tem, da so ga polomili gospodje. Pesniški prvenec je izdala razmeroma pozno, pri 43 letih. Pesnik, pisatelj in urednik Andrej Brvar pa v njenih pesniških začetkih. Eriko poznam pravzaprav še iz gimnazijskih časov. Ne? Ona je bila nekoliko starejša, 2-3 leta starejša od mene. Konc 50-ih let prejšnjega stoletja smo na klasični gimnaziji v Mariboru izdajali šolsko glasilo z naslovom Mlada misel. In tam sem prvikrat prebral Erikine pesmi, takrat še kot Erika Kavčič, ki so me frapirale. Preprosto so bile narejene. Videl si, da je rojena pesnica. Štimal je ritem, štimali so verzi, štimali so rime, da ne govorimo o vsebini, ki je bila seveda intimistična in tako dalje, ampak vse je bilo narejeno. Pozneje sem jo nekoliko zgubil iz vida. Vem, da je zaživela zelo burno, poročila se je z mornariškim kapetanom, z njim poplula nekajkrat svet, rodila sina in tako dalje in tako dalje. In v tistem času pravzaprav ni pisala poezije očitno, ne? Ker se ni nikjer pojavljala. In smo skoraj pozabili na Eriko Vovk. Oziroma smo mislili, aha, tako kot pri mnogih začnejo, ampak usahne. Ne? Vendar jaz sem se potem zaposlil v Mariborski knjižnici kot akcesar in ona se je tudi malo zatem zaposlila v Mariborski knjižnici in takrat začela že znova pisati poezijo. Andrej Brvar pripoveduje, da je potem pesniški glas Erike Vovk ponovno vsaj navidezno umolknil. Takrat je namreč prevajala drugi del Goethejevega Fausta, v katerem bomo spregovorili kasneje. Ampak je rekla, znova je odprl oči za poezijo. Znova jo je tako prekoč prebudil in rekla, da se je čutila spet stara, tam 18 let, začela je svet gledati spet na svež način, skozi Goethejeve oči. Ne? Thank you.
Pesniški opus Erike Vovk sestavlja 9 pesniških zbirk. Bela Euridika, Anima, Belo drevo, Opis slike, Album, Valovanje, Rubin, Lasa Purdir in Ta dan. Prva je izšla leta 1984, zadnja 2018. Leta 2007 pa je izšla še zbirka izbranih pesmi Za mahom ptice neka roka slika. Spomnim se vaše pesniške zbirke Valovanje, za katero, če se ne motim, ste leta 2002 dobili Veronikino nagrado. Med prvo in drugo zbirko je preteklo nekaj časa, kajti drugo zbirko napisati je veliko težje. Druga zbirka mora biti boljša od prve. Zelo težko se je sicer prebiti, oziroma to potem nekaj pove. Ne sme usahniti ta pesniški naboj in v drugi zbirki se v bistvu mora še bolj razpeti ali pa razžareti. In pri meni se v bistvu je, čeprav govorim o svoji knjigi, ne? govorim z velikim ponosom, da se res je. In tista Anima je meni še vedno najljubša knjiga pri vseh. Ja, ja. V bistvu ste tako, kot da ste iz mladostniškega obdobja stopili v zrelo pesniško obdobje, oziroma na začetek zrelega. Ne? Jaz sem jo tako vašo Animo doživela. Ne? Pač vsak bralec poezijo interpretira in bere po svoje. Ne? Razumljivo, vsak bralec je tudi nekakšen sodelavec knjige, nekakšen sočutnik, se pravi, vsak drugače začuti knjigo kot tako, ali pa samo eno pesem. In to ravno pri zbirkah ni pomembno, da so vse pesmi vsem všečne. Zdaj, kar se tiče tega, jaz sem bila tudi kot otrok precej rada sama, ampak nisem bila nikoli samotna. Jaz sem se veliko s športom ukvarjala, kar pomeni, da sem bila nenehno med ljudmi, ne? med svojo generacijo. Ampak tista druga plat je bila čisto moja in je bila pač prepuščena posebnemu prostemu času, posebnim trenutkom, jako sem se lahko obrnila vase, recimo. Ne. Poezija mi je bila od tistih trenutkov, ko sem začela brati, zato ker sem zelo zgodaj brala recimo Dostojevskega ali pa Jesenina sem imela izredno rada. Potem Lorko malčkano kasneje, ampak Shakespeareve sonete, kar sem dobila pod roke. Pesnik, prevajalec, publicist in urednik Nino Flisar je prvopodpisani izmed 5 predlagateljev za Prešernovo nagrado in je predlog napisal. Erika Vovk je nedvomno pesnica, ki je že dobra 30 letja ali pa celo več vztrajala v samem vrhu slovenske poezije, pri tem pa je imela pač to neko osebnostno lastnost, da sama nikoli ni silila v spredje, nikoli ni bila članice kakšnih uredniških odborov ali kakšnih interesnih skupin na področju kulture. Posvečala se poeziji, to je počela zelo iskreno in predano. Pisanje poezije je bilo za njo temelj njene biti in njeno osnovno poslanstvo. In to iskrenost so prepoznali tudi drugi številni njeni pesniški kolegi, eminentni slovenski pesniki in pesnice, so jo zelo cenili in častili in seveda je to končno potem se izkazalo tudi za temi nagradami. Pesnica se je v vrhu slovenske poezije utrdila zbirkama Opis slike, za katero je leta 2002 prejela Jenkovo nagrado in Valovanje. Za njo je le 2 leti pozneje prejela drugo eminentno slovensko pesniško priznanje Veronikino nagrado. Leta 2002 je s pesmijo Skozi okno so strmeli osvojila še naziv vitezinja poezije na pesniškem turnirju. Nino Flisar pravi, da je bila ne le pesnica in prevajalka, temveč tudi dobra bralka. Ona je bila bralka poezije, imela je pač določene svoje avtorje, ki so ji bili ljubi, morda najbolj to se tudi vidi iz njenih pesniških zbirk Lorka.
pa še mnogi drugi. Skratka, poznala je zelo dobro grško mitologijo, skratka, bila je zelo načitana, kar se tiče literature, kar je prav gotovo pomagalo na njeni pesniški poti in pri tem, da je tako suvereno vstopila v slovensko literarno sceno. Zamahom ptice neka roka slika na platno veličastne magistrale. Barv, vonjev, zvokov, gibov, ritmov, plesa. V pokrajinah neznanega jezika, izrezanih iz ostrih črk slovesa, na zlatorobih koščkih mozaika, zasijejo starinske inicijale. Pesnica Lidija Gačnik-Gombač z velikim občutkom bere poezijo Erike Vovk in se ji zdi, da je ta napisana iz enega diha. Morda zaradi odnosa do reali, ki jih upesnjuje ta čudovita zračna poezija, zaradi hipnega dotika in hkratnega odmika od njih, morda zaradi prepoznavnega verza, ki v sebi združuje končnost in neskončnost. Pa vendar sta tuzemsko življenje in glasba sfer uzrta vsaki zbirki drugače, neponovljivo, po nareku miline in milosti, ki zrcalita prostore in čase in se zlivata s tistim, kar je neizrekljivo. Ves njen opus bi lahko imenovala molitev za pesem, čist glas kot čist pojoč dih, občutek petosti, petja, intonacije so ves čas pomembnejše od ritma in metra. Pogledi se prelivajo v podobe, občutki in spomini, ki jih priklicujejo podobe, pa prehajajo v spokojnost oblike. Če bi morala za eno sintagmo podati poezijo Erike Vovk, bi izbrala dotaknjeno življenje brez dotika iz pesniške zbirke Anima. Ris, katerega vstopi vsakič znova, kot začarana, vnuji doreči, domisliti, zapeti, objeti, preseči spoznavno. Kaj bi morda položili bravcu na srce? Gospa Gačnik-Gombač, vi ste sami ustvarjavka in obenem tudi temeljita bravka. Recimo z teh dveh vidikov, kaj bi bravcem sporočili, če bodo brali in ko bodo brali Eriko Vovk? Morda bi sporočila vsakemu, ki ne seka po poeziji, ker se mu zdi to prostor, v katerem se kot bralec ne najde, ker mu je preveč skrivnosten, odmaknjen, zapisan na nenavadne načine, da je vendarle poezija ta ista realnost, ki jo živimo iz dneva v dan, iz ure v uro, le da je predana v zelo izčiščeni obliki, tako da se v vsaki pesmi, v vsakem verzu, ki ga preberemo, hkrati prepoznavamo samega sebe. Sprejeti poezijo kot isto realnost, kot tisto, kar je mogoče najbližje
na eni strani morda filozofiji, na drugi strani pogledom, ki jih daje religija, ali pa preprosto tako, kot rastajo rože, drevesa, kot nas prevzame nebo von po zemlji, brati kot nekaj istega, kot nekaj, kar je najbolj naše, pa se v vsakdanjem življenju tega pogosto ne zavedamo, ker se ne znamo prepustiti. Erika Vovk sodi med tiste pesnike, med tiste pesnice, ki so že ob tem, ko so napisali prvo pesem, ko so se prepustili obredu pesnenja, začutili, da so rojeni za pesnenje. Pri njej bi rekla, da se prepleta toliko stvari, da je zelo, zelo nagovorljiva. Na eni strani njena prežetost z rimsko in grško mitologijo, vstopanje v prostore filozofije, tudi religije, potem njeno zanimanje, njena odprtost za fiziko, tudi naravoslovje sploh in seveda zelo, zelo poglobljeno poznavanje poezije, vztrajno, vztrajno vstopanje v pesniške svetove prednamcev in sodobnikov. Bila sem ji velikokrat priča, ko mi je razlagala o pesniških zbirkah, ki so izhajale sproti, zelo, zelo dobra bralka poezije je Erika Vovk. To pomeni, da je tudi na nek zelo svoj način zmožna misliti poezijo zelo različnih smeri, zelo različnih vstopanj, zelo odprta vsemu, kar se v poeziji pojavlja. Biti v rodu zrelo travo po izovčenih predeli, biti v rodu zlato mašo rož, od sonca ponoreli. Erika Vovk je s prevodi pesmi vstopila tudi v mednarodni prostor. Njena poezija se je srečevala tudi z glasbo Boštjana Narata, še bolj pa je s tem, ko jo je v glasbi kantavtor Peter Andrej, vstopala vsak dan tudi tistih, ki niso angažirani ljubitelji poezije. Z Eriko sva trčila skupaj, dobesedno tako je bilo, na eni razstavi na židovskem trgu, kjer sem jaz izvajal njeno pesem Biti v rodu. Razpuščeni v svetem olju. Se mi je zdelo, da bi midva lahko bila mogoče neke vrste antipod temu, kar sta Dane Zajc in Janez Škof delala. In sva tudi res bila, nastopala sva tako, ona je brala, kasneje sem jo prepričal, da je mala tudi pela z mano. Dan ovit z oranžnim šalom, čez nebesno ogledalo, val za valom, val za valom. Verjamem, da ste tudi vi kdaj to srečali, da ko ste nekoga slišali izgovoriti stavek 2-3, da vas je tu plexus solaris nekaj pomaknilo, zgrabilo in se vam je zdelo to
nekaj, kar ne morete z razumom točno opredeliti ali pa ne veste niti točno, kaj se zgodi z vami. Na ta način je ta biti v rodu zgrabila mene in jaz sem jo v glasbo, tako rekoč v tistem trenutku sem vzel kitaro in sem začel brenkat ob pesmi in glasba je tako čez palec rečeno nastala v 5-10 minutah. Pol seveda še tu pa tam kaj zasučeš, ampak to je bilo to. In to se tudi čuti pri izvedbi. Očitno je tudi Erika to začutila, oziroma tudi drugi, ko rečejo, da ta je pa legendarna in da je nekaj posebnega. Drevo na samem. Val za valom, val za valom. Dobro se mi zdi tudi to, da sva takrat že se sporazumela, da stvari malo posnamela. Tonski mojster Danilo Ženko je dosti pomagal pri tem in na ta način so vsi ti posnetki ostali, tudi kako ona bere posamezne pesmi ali pa v samem komadu poje in recitira, ker teh stvari več ne bo. To je podobno kot z glasbo. Glasba zdaj zveni v tem prostoru in kasneje se umiri in je tišina in ni več nič, razen če ohranimo stvari. To se mi zdi dragoceno, kaj ti avtorica ali pa avtor lahko živi naprej samo, če ga prenašajo tisti, ki imajo to radi, ki jih je njegova poezija ali pa njena poezija nagovorila in na ta način se pravzaprav njene besede iz tistega med dvema stranicama prebijajo v živ dogodek in so spet žive in so spet res tu med nami. Drugače, če ostaneš kot neki zaprašeni mol tam na polici in generacije, ki ne berejo, te ne bojo odkrile, ni uludilo. Ne? Val za valom, val za valom. Pomikamo se na polje prevajanja in izpostavljamo najpomembnejše prevodno delo Erike Vovk, drugi del Goethejevega Fausta. Ni ga prevajala edina, a je njen prevod išel kot prvi, leta 1999 pri Mariborski založbi Obzorja, v času, ko je bil urednik Andrej Brvar. Istega leta je pri isti založbi išel tudi ponatis prevoda prvega dela Fausta Boža Voduška iz leta 1955. Volkova je za prevod prejela Glazerjevo listino, nagrado Maribora za dosežke na področju kulture. Andrej Brvar. Nekega dne pride Erika k meni na založbo Obzorja in mrtvo hladno položi na mizo prevod drugega dela in pravi, evo, prevedla sem drugi del Fausta. Za gledališče te spisov Voz Tomaža Pandurja je predtem leta 1990 že prevedla oziroma v poetične slike pretopila izbrane odlomke drugega dela Fausta. Potem je na tiste prevode postal pozoren Aleš Berger, urednik Mladinske knjige, in je Eriko pregovoril, da je naredila še nekaj prevodov iz drugega dela in je to išlo v Kondorju, kot posebni zvezek Kondorja. No, ampak zdaj je bila tu pri meni na založbi Obzorja, to je bil kar zajeten šop listov. Ne. Jaz sem bil malo, bi rekel, pretresen. Zavedal sem se, kaj to pomeni, drugi del Fausta, kaj ti Slovenci doslej še nismo imeli prevedenega v celoti. Imeli smo preveden samo prvi del, ki ga je naredil Božo Vodušek. In pozneje smo brali, da je do smrti prevajal že tudi drugi del, ni ga pa prevedel do konca. Zdaj je bil tukaj drugi del v prevodu Erike Vovk. Seveda je potem stekel uredniški posel, ne, da smo preverjali malo, kako je s prevodi in tako dalje. Moram pa povedati to, ne, da sem jaz seveda Eriko prej že poznal kot pesnico in sicer pesnico klasičnega verza. In vedel sem tudi to, da je tako rekoč predestinirana za prevod takšne stvari, kot je ta klasična pesnitev Faust. Ne?
Zanimalo pa me je, kako bo vsebinsko te stvari prevajala, ker ti Goethe je vsebinsko zelo zahteven. Ne samo, da je mojster verza, ampak je seveda ogromno je notri filozofije, ogromno je notri psihologije in tako dalje. Ne. Ko sem prebral prevod, ne, sem bil seveda šokiran, kako je bilo to dobro narejeno. Ko smo pa prej govorili o tem, da lahko eno in drugo ovira, moram reči, da so bila najtežja leta, tista leta prevajanja Fausta. Takrat sem delala daljši čas kot zdaj in tisto je, za tisto je bilo pa treba imeti tisto disciplino oziroma vztrajnost. Niti trenutek ni bilo mogoče popustiti času, da se iztiri in sukovito se je bilo treba preklopiti. Meni je na srečo to uspelo že na poti od službe domov in to 8 let zaporedoma. 8. leto je bilo mogoče malo bolj ležerno, malo. Drugače sem pa preračunala, da sem 7 let po 14 ur redno delala. Vse dneve, praznike, dopuste, vse je prišlo. Ja, tisto je bilo težaško delo, ampak neverjetno užitek. Ne moreš zdržati. Pisanja knjige ali pesmi ne moreš zdržati, če ne čutiš tega, te nepotrebe. Potreba je taka bolj biološka, ne? Beseda za biološko potrebo. Ampak to je nekaj, kar moreš vdihniti ali izdihniti kot zrak. Urška Potočnik Črne pravi, da je dotično Goethejevo besedilo zelo zagoneten tekst, ker je zelo, nekateri pravijo, kaotičen, res pomembno temačen in tudi zelo gost tekst. Zato se ga tudi ni uprizarjalo, ko se je uprizarjalo Fausta, se je uprizarjalo prvi del. In ta prevod, ki se ga je Erika Volk lotila, jaz sem nedavno tega nekje brala, da je bil ponujen tudi drugim prevajalcem, ki pa ga niso se lotili. Se pravi, da je ekipa Tomaža Pandurja ponujala tudi drugim, ki pa ponudbe niso sprejeli. Erika Volk je ponudbo sprejela, bila je v eni specialni poziciji, da ni bila profesionalna prevajalka, ne prej, ne kasneje, ne med tem, da je bila pesnica, da je bila zaposlena knjižničarka in da je bila z vsem bitjem predana umetnosti od mladih nog in klasični književnosti. Znala je obilico zelo različnih rim, sama v svoji poeziji, kar je dokazala pri tem, da je zmogla slediti Goethe-ju, ki je briljiral tukaj, tudi v drugem delu Fausta. In prevod je bil po eni strani, kar se tiče nagrade, lahko rečemo, da Spregledan ni dobil Sovretove nagrade kot tedaj edine nagrade, ob recimo lahko bi dobil tudi nagrado Prešernovega sklada za prevode, kot je Aleš Berger recimo za Cico v metrovju, meni se zdi dobil, ampak ni pa bil Spregledan, tega ni mogoče reči v tem smislu, da je bil dan na oder, da je bila sama odrska produkcija zelo eminentna in tudi priznana in da je bil prevod v vseh delih Slovenije, se pravi pri množičnih medijih v Ljubljani tudi sprejeti in so bili intervjuji. Pesniške odlike in široka razgledanost Erike Volk, a ne le to, so vplivale na kakovost prevoda. Izjemna vztrajnost ob tem, izjemna vztrajnost in delovna disciplina, ki pa ni delovna, ampak je disciplina nekega intuitivnega, zelo navdahnjenega prevajanja. Da ti v nekih zapogah svojih možganov prideš do zadev, ki niso vsakdanje in da si se sposoben vsakdanjem vržu umakniti nekam, kjer ti te besede, ta svetovja lahko
ponazoriš, oziroma poveš po svoje, skozi svoje orodje. Sogovornica obžaluje, ker prevod Fausta Volkove še ni bil poglobljeno prevodoslovno obravnavan. Andrej Brvar govori o njem kot o pomembnem dosežku. To je bil velik dosežek, mislim, ne sem za Eriko, ampak preprosto velik dosežek za nas kot narod. Mi se lahko pred svetom postavimo, da imamo prevedenega Fausta v celoti, kar ni samoumevno za marsikateri drugi narod, veste? Nimajo vsi evropski narodi prevedenega Fausta. Tako da tudi po Erikini zaslugi in prej seveda po Duškovi se uvrščamo v tem smislu se uvrščamo v vrsto visoko kulturnih narodov. Pesnica se je rodila leta 1941 v Mariboru, kjer živi in dela vse življenje. Je morda to krivo, da jo je obšla Sovretova nagrada in ali je Prešernova nagrada morda neke vrste zapoznelo priznanje tudi za njeno prevajalsko delo? Se mi zdi. Takrat bi seveda absolutno moralo dobiti Sovretovo nagrado. Ne vem, zakaj je ni, kakšni so bili pomisleki, ampak vse poznamo slovenske razmere, ne? Nekateri so prepričani, da se vse stvari dogajajo v 3-4 ulicah v Emoni, ne, v Ljubljani, da druge nek česar ni in ne more biti ne vem kako dobro. Kot rečeno, upam, da se bo zdaj z temi tremi velikimi Prešernovimi, ki jih dobivajo avtori v Mariboru, pa tudi drugod, recimo Lenšček v Prekmurju in tako dalje, potem ko sta jih Pahor in Rebula dobila v Trstu in tako dalje, da se pojem slovenska literatura, da vedno bolj res pokriva slovensko ozemlje, slovensko državo, ne pa samo Ljubljano z okolico. Je še povedal Andrej Brvar, Mariborčan, ki je Prešernovo nagrado prejel leta 2015, Tone Partlič pa leto pozneje. S podelitvijo Prešernove nagrade pesnici Eriki Volk, predtem pa leta 2000 Svetlani Makarovič, se je drugič v zgodovini nagrade zgodilo, da jo je dobila pesnica. Da slovenska javnost lahko vidi, da se da uspešno pisati tudi drugod po Sloveniji, ne samo uspešno pisati, vrhunsko pisati. In sem prav vesel, da je seveda k temu pripomogla tudi Erika, tudi kot ženska. Ne? Tudi kot ženska. Da je s tem probit tudi pri Prešernovem skladu ta usmeritev, ki je gledala več ali manj samo na moške pesnike. Ne? Za konec bom izpostavila še to, da si je vendarle po vseh teh letih treba priznati, da ste zelo globokimi koraki utirali pot tudi dvigu slovenske pesnice, ženske pesnice v zelo prevladujočem moškem slovenskem prostoru pesništva. Ja, res je in tudi velik krog slovenskih mladih pesnic štejem kot prijateljica, se z njimi družim oziroma bolj po internetu, ampak smo v tesknih stikih, pišem za rokarje, kdor hoče kaj uglasbiti, ni problem. Zdaj se ukvarjam z novo knjigo Baladami. A še vedno pišete tako, na listke, ki jih potem zlagate skupaj? Ja, kaj pa? Ne morem pisati, ne morem gledati. Je pravzaprav pesem zlagate, kot nekdo dela mozaik. Ja. Ja, recimo, pesem napišem besedico ali misel, ki me je spodbudila, pa postim veliko praznega prostora, potem napišem za drugo besedo, ki je odločilna, ki bo šele in pesem se pol sestavi. V glavi ne pride po zraku, ja, ne pride, žal. Močno se je treba angažirati, zelo moraš biti odprt, zelo moraš biti ranljiv in pa zdaj bom pač povedala, kar je res neprepotenten.
ne prepotenten, ampak je mora biti, v bistvu, moraš biti služabnik te besede. Avtor moto svojega dela običajno zapiše na začetku. V tej oddaji smo ga umestili na konec, pojasnjuje Nino Flisar. Izpostavil bi morda moto iz njene prve zbirke, ki je pravzaprav napovedal že celo njeno poetiko in njeno pesniško pot. Gre za odlomek iz pesmi Walta Whitmana, 4 verzi, ki so pravzaprav naznačili celo njeno pesniško pot. Ta moto pa se glasi: biti preklet, če je treba, hraniti ostanek življenja z eno uro izobilja in prostosti, skratko uro more radosti. Skratka, kaj nam govori Whitman v teh nekaj verzih? Govori nam o neki trdi veri in nekem trdnem hrepenenju potem, da tudi če bo življenju samo nekaj, za kar bo vredno živeti, bo življenje vredno. In Erika Volk je pač našla to temeljno gonilo svojega življenja ravno v poeziji. In ena ura izobilja, ena ura prostosti je odtehtala vse druge tegobe življenja. Na produ skala, trhov hlod, sedita v beli obleki, za valom val od kdo ve kot naplavlja, kljub oseki. Tam čez se morja svot neba dotika zaljubljivo. Nihče tako molče ne zna strmeti v nevidljivo.